Jože, lep pozdrav z Koroške, tiste Koroške tukaj na slovenski strani, kjer živim brez pretiranega upanja, da bi v nekem doglednem času vendarle dobili tretjo razvojno os. Glede tvojega vprašanja, pa mislim, da smo mogoče že malo dolgočasni in da se že ponavljamo, ko pravimo, kako sta svoboda govora in medijev ključna stebra sodobne demokratične družbe. In ko vedno znova govorimo, da sta danes tudi zelo ogroženi. V zelo kratkem času bomo to ponovno videli na primeru javne RTV Slovenija, potem, ko seveda dobro vemo, kakšno sago, pa rekel bom kar eksces, smo doživljali zadnje leto in kakšni so bili vložki za politični prevzem te institucije. Treba reči, da žal tudi o podpori ustavnega sodišča. Sicer pa nadzor nad oblastjo, en od tistih postulatov, ki dajejo medijem vlogo in smisel. Žal temu se danes večina slovenskih medijev se je odpovedala navijaštvo do aktualne oblasti po letu dni od njene inauguracije, se še samo stopnjuje, preverjanje in spremljanje odločitev vladajoče elite umanka, brez nadzora medijev, pa tudi ni odgovornosti oblasti do javnosti in do svojih volivcev. Tako prihaja v Sloveniji do skrivljanja informacij v korist političnih interesov, prihaja do zlorabe medijske moči v politične namene. Teh dokazov je nič koliko. Tako v zadnjih letih bilo zanimivo spremljati razne novinarje dominantnih medijskih hiš, ki so v javnosti govorili, kako se borijo za svobodo govora, kako se borijo za novinarsko avtonomijo, ki da je bila v prejšnji vladi nekje ogrožena. Pri tem se ne zavedajo, da njihovo avtonomijo ogrožajo prav tisti, proti katerim se ne borijo, proti katerim ne protestirajo. Imamo vplivne medije, ki so v lasti enega človeka ali družinskih povezav, in pri katerih je lastniški pritisk na poročanje novinarjev v skladu z njihovimi korporativnimi in tudi političnimi interesi. Kaj je korporativni interes? To je interes lastnika, to je interes lastnika posel z državo. Interes politika je pa je seveda medijska podpora. Tu mislim na Delovo hišo, pa na Odlansko medijsko mrežo, pa na Petana, pa mogoče bi se še našel kdo, vendar jih ni več veliko, ki so v tej funkciji. Finančni pritiski na medije in novinarje so tisti, ki ogrožajo avtonomijo, odvisnost od države in državnih oglaševalcev, vodi medije in novinarje do samocenzure, izogibajo se kontroverznim novinarskim temam, s katerimi bi novinarji in uredniki, in tu uredniki tudi lahko razjezili lastnike in politike. Dalje, zloraba pravnega sistema, ta je prav tako grožnja svobodi govora in novinarski avtonomiji. Tu imamo v mislih serijo tožb, slab tožb, s pregonom proti novinarjem se skuša omejiti novinarje v poročanje, ter posledično v novinarju tudi finančno izčrpati, če za njim ne stoji medijska hiša. Jože, ti imaš en tak odprt primer. Jaz, na primer, sem na prvi stopni dobil pravdo z možem od predsednice države, ki pa se je pritožil in te dni sem dobil še sodbo na višjem sodišču. Torej, tudi na višji instanci so spoznali, hvale vredno, da nisem storil kaznivega dejanja žaljive obdolžitve. Lahko te preganja država, to je tožilstvo, kot je to v tvojem primeru, Jože, ali pa kot je v mojem primeru, ko me je tožil bogatun s čudnim poreklom svojega premoženja, ki se sedaj kot spremljevalec svoje žene, to je predsednice države, pa z mesečno nagrado nas davkoplačevalcev ogabno smuka po državniških parketih najrazličnejših tujih držav. Danes, kar je tudi zanimivo, pa so medije povsem obstali z raziskovanjem vsega nakopičenega bogatstva
tega našega bahavega, pa malo čudaškega predsedniškega para. Če počasi nekje zaključim, seveda je najhujši napad na svobodo govora in novinarsko avtonomijo, fizični napad. Tega sem sam doživel v najbolj kruti obliki in zanimivo, ko so v času Janševe vlade na vse mogoče naslove slovenski novinarji pošiljali v tujino sporočila, kako je pri nas kršena svoboda govora, kakšni so pritiski in grožnje, so se tuji mediji in politiki sistematično izogibali mojemu primeru, ki pa je v zgodovini samostojne Slovenije pač bil eden in edini. Za slovenske novinarje na vso srečo, da je bil to edini primer fizičnega napada doslej v zgodovini samostojne države Slovenije, zame pa na veliko žalost, da se je ta poskus likvidacije pač zgodil na meni. In nihče od tujih novinarjev ali politikov, ki so hodili v Slovenijo, o tem ni govoril. Pa če niso hoteli govoriti z mano, bi lahko govorili vsaj s tožilko Elizabeto Gerkeš, ki je bila v času sojene, ki je bila v času mojega primera kakšno leto dni pod 24-urnim policijskim varstvom, ker je to kriminalno podzemlje, ki je imelo tudi neke stike z kriminalom v politiki, grozilo z likvidacijo. Hči Elizabete, ki se je, spomnimo, kot ministrico za notranje zadeve v Cerarjevi vladi, se je v tem času zaradi groženja umaknila v tujino. Da ne omenjam tega, kaj sem sam doživljal in kaj je doživljala moja družina. Upam, da svoboda govora v Sloveniji v prihodnjih dneh, tednih, mesecih in letih ne bo doživela še kakšen fizični napad, kot se je zgodilo meni. Kaj ti že tako je pa leta ogroženosti od današnjih oblasti, nad vse barvita pa raznolika. Zato je tudi digitalna cenzura, ko elita na FDV neki posvečeni krožek, cenzurira posameznike na socialnih omrežjih pod pretvezo, da ščitijo javni prostor pred sovražnim govorom in dezinformacijam. Zato je tudi ta digitalna cenzura brutalen poseg v svobodo govora. Lep pozdrav s Koroške.